Poglejte, slovenski športniki se vsako leto usposabljajo na 3-dnevnem usposabljanju. Letos je padla ideja, da to usposabljanje naredimo nekoliko drugače, ker so nekateri športniki že tudi več kot 10 let v enoti in jim postane malce dolg čas. Zato smo letos spremenili in smo naredili usposabljanje v odredu za specialno delovanje s podporo in pomočjo 1. brigade in 15. helikopterskega. Usposabljanje je potekalo po načrtu, športniki so se odlično odrezali in izkazali v vseh temah na usposabljanju. Se pravi, prvi dan so se namestili v taboru in obdelali določene teoretske tematike. V naslednjem dnevu pa je bila praktična izvedba, se pravi ukrcavanje, izkrcavanje iz helikopterja, prevoz s helikopterjem, potem povratek in orientacija. Na povratku so opravljali na kontrolnih točkah določene naloge in si s tem priskrbeli hrano in obdelali določene teme preživljanja v naravi. V današnjem dopoldnevu so pa še praktično izvedli streljanje z ostrim strelivom in vojaško pištolo. Učenci in dijaki so z navdušenjem prisluhnili velikim imenom slovenskega športa, kot so Petra Majdič, Primož Kozmus, Andraž Pegan, skratka vsi, ki v našem športu nekaj pomenijo. Mladim so prikazali tudi demonstracijo judo borbe. Kaj ste danes mladim prikazali v Kočevju? Ja, želeli smo jim sam na hitar pač pokazati, kako naš šport zgleda. Torej, malo smo pokazali mete, malo smo te prehode v parter, to pomeni, da pri nas imamo tudi končne prijeme, vzvode, na komovc in davljenja, kjer se seveda partner potem preda, ne, tako da ni nič tako hudega, da bi prišlo do kakšnih poškodb, kajti judo je taka borilna veščina, kjer pazimo, da ne prije do poškodb. Ne. Pač malo smo jim želeli pokazati ta šport, da ga bojo malo bolj razumeli naslednjič, ko nas bojo gledali po televiziji. Glede na to, da je bilo vse skupaj videti razmeroma hudo, ste judoistke prijazne? Zelo. Najbolj. Hvala. Raši Sraki sicer ni vseeno, ker si je letos v Londonu izmuznila zlata medalja, a nasplošno pravi, da je svojo kariero zadovoljna. Sicer pa je potencijala pri judoistkah še veliko. Glede na to, da se mnogi starši srečuje s predsodkom, če bomo otroka vpisali v borilne veščine, bo bolj agresiven. To drži? To ne drži. Predvsem zato, ker na treningu bo tisto svojo energijo usmeril v drugo smer. Prav dosti staršev me sprašuje, kaj je to sploh judo, ker ne poznajo tega športa. Vsi menijo, da se pri judu tepemo, ker pravzaprav ni res. Mi imamo posebna oblačila, imenovana kimona. In s pomočjo teh kimon se primemo in potem mečemo. Se pravi, nikoga ne brcamo, ne udarjamo z roki, ne boksamo, ampak mi se mečemo. Enostavna pravila, če poenostavim, je to, da pač nasprotnika je potrebno vršiti na hrbet, kakor veš in znaš. Kako gre skupaj ženska in borilna veščina? Čisto reda. Jaz sem že 17 let v judu. Sprva seveda sta tudi moja starša mislila, da se pri judu tepemo. Potem pa, ko sta videla, spoznala ta šport, sta ugotovila, da je povsem nekaj drugega, da je tukaj tudi neka tista japonska mentaliteta, da prevladuje duhovnost, naučiš se samoobrambe, neke discipline, reda. Pač vse skupaj je v tem športu povezano. Hvala lepa. Predstavila so se tudi domača športna društva in sicer je sledil prikaz borilnih veščin džudžica pod vodstvom Elvisa Podlogarja ter prikaz streljanja z lokom v okviru lokostrelskega društva Orav. Po končanem uradnem delu so bili športniki na voljo tudi za avtograme. Kaj menite o tolikšnem navdušenju tukaj v Kočevju? Ja, fino je. Lepo je, da so pač učitelji, profesori in župan, da so omogočili mladim, da se lahko pridemo družiti. Tukaj je pač, lahko rečem, cvet slovenskega športa in prav je, da se pač malo podružimo, da zamenjamo kakšne izkušnje, pa tudi seveda, da potalamo kakšen avtogram, ker mislim, da tem otrokom in tudi seveda nam to veliko pomeni. Hvala. Vse od ustanovitve športne enote slovenske vojske leta 1991 je v njej zaposlen vrhunski strelec Rajmon Debevec. V začetku je ta enota štela le nekaj članov, sedaj pa združuje 70 vrhunskih športnikov. Zelo me veseli, da so otroci tako pozitivno sprejeli naš obisk, torej pripadnikov športne enote slovenske vojske.
Veseli me, da so taki navdušenci nad športom in upam, da bo kmalo tudi kdo izmed vaših otrok postal nekoč pripadnik te športne enote. Glede na to, da spadam med starejšo generacijo, kakšni so cilji? Jaz sem svoje vrhunce v karieri že dosegal, torej ne verjamem, da mi bo to kdaj uspelo, torej ponoviti, osvojiti zlate olimpijske kolajne, ampak kljub vsemu ne dam, se še ne predajam in upam, da bom se lahko udeležil še prihodnjih olimpijskih iger v Riju, z malce sreče pa se tudi boril med najboljšimi.